Torej, Artemis je sklepni del večletnega projekta, ki je nekako bil razdeljen na 4 dele. V prvem delu je Maja tematizirala to koevolucijo med človekom in psom, tako da je pokazala, kako se je pri človeku in psu v možganih razvil oksitocinski receptor, ki je nevrotransmiter odgovoren za socialnost. Namreč z spremenjeno dieto, ko se je človek ustalil kot poljedelec in je začel uživati več škroba, in tudi pes oziroma psi so takrat začeli uživati več vlaknin, se je zgodilo, da je to delovalo na njihove možgane in s to povečano socialnostjo se je lahko selekcijski pritisk med psmi obrnil v to smer, da so ljudje udomačevali tiste pse, ki so bili bolj dovzetni za to socialno okolje. In v tem prvem projektu smo pravzaprav lahko izkušali ta neverbalen, neslikoven način komunikacije med človekom in psom, s tem, da je Maja sintetizirala ta oksitocin iz svoje krvi in iz pasje krvi. In smo v inštalaciji lahko izkušali ta vonj, ki se ga sicer ne zavedamo, ampak vseeno omogoča neko komunikacijo med nami. Naslednji projekt se je zgodil na gostovanju v francoskem Bourgesu, kjer smo gostovali z galerijo Kapelica in predstavili zgodovino performansov, ki so se dogodili v galeriji. In tam je Maja izvedla performans s sodelovanjem z enim zelo zanimivim živalskim vrtom, ki se imenuje Jacana Wildlife Studio. Po domače se mu reče Zollywood, zaradi tega, ker tam dresirajo živali za različne filme, ki jih filmarji snemajo. Tako da večina živali, ki jih poznamo iz filmov, so zdresirali tam. No, ne glede na to, imajo tam nekaj volkov, ki niso niti malo zdresirani, ker očitno so toliko mladi, da še niso nastopili v nobenemu filmu in so bili primerni za ta eksperiment, za ta raziskovalni del Majinega projekta, kjer se je poskušala ona spustiti v ta volčji trop. Celoten performance ni bil kaj prav dramaturško posebnega, razen da medtem, ko so jo ti volkovi ovohali in lizali, da je tekst, ki smo ga slišali iz OFA, kontekstualiziral Majin poskus pridruženju tropu, kontekstualiziral z 2 znanima performansoma iz zgodovine. Prvi je bil performans Josefa Beusa, ki je bil izveden v Ameriki s tem divjim kojotom, in drugi Olega Kulika, ki ima cel umetniški opus napet na to fenomenologijo človeka, ki sobiva s psmi. V tretjem performansu, ki v resnici ni bil performans, ampak je bila bolj ena taka situacija, ko je tak tableau vivant, je Maja v 3-mesečni klavzuri v Berlinu svoje telo pripravila s posebno dieto in s posebnimi masažami do tega, da je začelo proizvajati mleko in da je lahko podojila psa. Ta hibridna družina je kar naenkrat omogočila, da ta antropocentristična predstava o človeku, ki je na vrhu piramide in na vrhu vsega, tega belega moškega, ki si je podredil vse živo pod sabo, da v resnici se stopi in da se nekako ta vrednost življenjska izenači med človekom in med živali. To je neki poskus posthumanistični, ki še nima nekega boljšega imena, ampak v tem performansu je Maja pravzaprav demistificirala vso to človeško superiornost, plus seveda to, da je žensko telo kolonizirano z neko ideologijo neke matere, ki mora zavzeti neko mesto v družbi, ki je seveda zelo funkcionalno, ker če ne ženska ni ženska. No, v naslednji fazi pa je seveda ta posthumanistični koncept
zaostren do te mere, da Maja ponudi intervencijo biotehnologije, kjer se razmišlja o tem, kako je danes možno oblikovati, dizajnirati živa bitja, od rastlin, živali do ljudi. To vstopa v naše življenje na različnih nivojih. Za vse te poskuse oblikovanja živosti pa v resnici sploh še nimamo nekega izdeljenega teoretskega in filozofskega repertoarja in zaradi tega je ta Majin projekt tako zelo zanimiv, ker nam ponuja nek material za premislek in za teoretsko, filozofsko in pa nenazadnje tudi javno razpravo. Dejansko je Maja svoje reproduktivne celice združila z somatskimi celicami svojega psa in proizvedla nek hibrid, ki sicer ni čisto tak, kot bi bil potreben, če bi šlo za dejansko hibridizacijo, je ustavljen, je zamrznjen, ampak ona je pripeljala to preizpraševanje odnosa človeka do narave, do svojega, do nekega ekstrema, ki od nas zahteva, da proizvedemo nek določen premislek in stališče glede vrednot, ki nas kot družbo pravzaprav držijo skupaj in postavljajo v razmerje do narave, ki smo jo uspeli popolnoma vršiti iz tečajev. Zdaj, sama inštalacija je narejena tako, da sama Petrijevka, kjer imamo mi to hibridizirano celico, ni vse, kar je za pokazati, ampak je nekako alegoričen prostor, v katerem so postavljeni različni elementi iz prejšnjih umetniških del. Se pravi, vsi štirje umetniški projekti so združeni v eni sobi, per partes, in nekako tvorijo neko celoto, ki nas usmerjajo k pogledu tega te hibridne celice, ki nenazadnje napoteva na nekega človeka, volka, na nek nov stvor, ki pa niti ni tako nov, ker ga poznamo iz mitologij čisto vseh kultur, vseh zapisov kultur, od sumerskih, egipčanskih in nenazadnje imamo mite tudi v teh naših krajih, ki so bili uporabljeni v glavnem zato, da se je sankcioniralo ljudi, ki so bili drugačni. Tisti, ki je dobil to stigmo volkodlaka ali pa priklicovalca volkov in tako naprej, je bil iz družbe izločen, če nekaj več. No, v tej inštalaciji imamo tri privilegirane likovne elemente. Najbolj izpostavljena je ta leča kot nek tipičen element, ki ga znanstveniki uporabljajo v laboratorijih, skozi katerega opazujejo svet. Ampak umetnica hoče na ta način pokazati, da je ta svet prilagojen tej perspektivi, temu pogledu. In zato je ta leča tista, ki usmerja naš pogled v to inštalacijo, usmerjajo pa na ta mikroskop, skozi katerega je mogoče opazovati to hibridno celico, s tem, da se usedeš na stol, ki je materin stol. Ta stol je izpraznjen in ga vsak obiskovalec sam zasede, ko gleda to celico. Na desni steni je okno, ki je prekrito s krznom, kar je umetnostno-zgodovinska referenca na Dišamovo okno prelepljeno s črnim usnjem, ki se imenuje Fresh Window. To okno je Dišam pojmoval kot začetek nekega novega življenja. Tako se bere ta skulptura Fresh Window. Pri tem je tukaj Maja postavlja kot napoved nečesa novega na svoj način, se pravi, da ni uporabljala neko črno usnje, ampak da je uporabljala krzno, ki je pa spet
nek privilegiran material, s katerim ona deluje, ker celoten projekt se seveda navdihuje iz njenega otroštva, iz njenega življenja v družini, kjer so prodajali kože, kjer so živeli s to trgovino in kjer so nenazadnje redili tudi pse. Tako da to je pravzaprav nek zelo legitimen proces tega premisleka skozi nek material, ki ga ona zelo dobro pozna in ki ga mi poskušamo razumeti v teh okvirih te posthumanistične paradigme, ki poskuša razumeti svet, ki se bo organiziral okoli drugih vrednot.